Koncerti Gibonija, skupin Elemental in Siddharte so le del festivalske vsebine. Pomembno vlogo boste imela tudi kulinarika in šport. Stroški festivala so nekje na ravni prejšnjih letov, nekje dobrih 100 tisoč evrov. Slabo polovico prispeva občina Brežice, drugo polovico pa bomo nekako pridobili iz tržnih virov. Do 40% bo šlo za plačilo izvajalcev. Povprečno festival obišče med 10 in 15 tisoč ljudi. Za letos pa na podlagi repertoarja računajo na 25 tisoč obiskovalcev, dodaja. Vstopnine, tako kot prejšnje leto, tudi letošnje leto ni, razen za tek s Primožem Kozmosom je prijavnina in pa za VIP oder. V sklopu festivala bodo izvedli 10. tek s Primožem Kozmosom. Klasično bomo naredili najprej otroški tek, potem so teki na 3 km in 10 km in pa poslovni tek. Pričakujemo, rečemo, eno konstantno število, nekje med 400 in 500 tekačev. Zadnja leta je del festivala tudi kuhna na ulici. Letos traja več dni. Prinaša tudi to, da ne ločimo več lokalno in gostujoče, kot smo delali to prejšnja leta in imamo zdaj vse dni v bistvu gostujoče kuharje. Tradicionalno pa za festivalsko vzdušje poskrbi Nuša Derenda s svojim izborom gostov. Letos bo to Brežičan Klemen Slakonja, od glasbenih legend Aleksander Mežek, od mladih ustvarjalk pa Alija.